Slovenski otroci in mladostniki sodijo med najbolj inovativne in podjetne v Evropi. To so znova dokazali na podjetniškem tekmovanju Popri, ki je letos prvič potekal v okviru Jadransko-Jonske regije. Nadobudni mladi Slovenije so prepričali mednarodno komisijo ter pobrali prvi mesti v obeh kategorijah. Srednješolca Nik Stanojević in Val Vidmar sta jih navdušila s pametno napravo, ki slepim in slabovidnim pomaga pri orientaciji s pomočjo inovativne tehnologije. Študent Blaž pa z navijalcem povezovalnih trakov, ki se uporabljajo v transportu. Z mladimi podjetniki se je pogovarjala Mateja Polčak-Čuk. Primorski tehnološki park že 18 let prek Popra spodbuja podjetnost med mladimi. Na letošnje tekmovanje se prijavljajo 344 mladih v kategoriji osnovnošolcev, dijakov in mladih do 26. leta. Njihove ideje navdihujejo. Mlada čebelarja David Jerok iz osnovne šole Dobravlje sta si takole zamislila sapar za žičanje sapnikov. Meni je bilo vedno všeč si delati izzive in razmišljati in iskati nove stvari in ideje. Jaz sem se predvsem naučil, da moram pač delati se, več lahko kakšne aparatle vprašati namesto mama in tato, da rata samostojen. Vipavski osnovnošolci so našli rešitev za izgubljene pare nogavic. Dobiš res veliko novih izkušenj in nepozabne izkušenj. In tudi obenem dobiš neko samozavest in ker res stojiš za tistim, kar si naredil. Ste še osnovnošolci, pa se že vidite v poslovnih vodah, ko odrastate? Absolutno. Ja. Mladi razmišljajo brez okvirjev, zanimajo različne tematike in vedno najdejo rešitve na zadeve, za katere smo že mi obupali in menimo, da se jih ne da izboljšati. Oni pa najdejo neko novost. Med dijaki sta tako doma kot na mednarodnih poprih slavila Nik Stanojević in Val Vidmar s pametno napravo, ki slepim in slabovidnim pomaga pri orientaciji. Zaradi karantene sta podelitev spremljala kar virtualno. V kategoriji mladih pa je tako domačo kot mednarodno žirijo prepričal navijalec povezovalnih trakov. Po končanem šolanju seveda je moja življenjska želja, da si pač ustanovim podjetje in razvijam moje produkte. V vseh 18 izvedbah so mladi razvili že skoraj 1500 poslovnih modelov, ob strani pa jim se skozi stojijo priznani mentori, ki marsikateremu mlademu pomagajo, da čez nekaj let uresniči svoje ideje. In zdi se, da ti mladi točno vedo, kaj hočejo. Zdaj pa podrobneje o vremenu, ki je...